Ok, dobrodošli. Ful sem vesela, da se danes družimo online, spet ob eni čudoviti, fantastični, izjemni knjigi, Kako postati denar. Ta knjiga je res, v bistvu danes bomo malo odprli in razkrili in začela raziskovati skrivnosti, ki jih ta knjiga nosi. In ta knjiga v bistvu vam ne da zavedanja samo o financah, denarju, ampak veliko predvsem med svojimi vrsticami govori o prejemanju in vi lahko to znanje, te informacije razširite, uporabite na kateremkoli področju svojega življenja in nam čist dejansko spremeni pogled lahko. A ne? Tako da jaz sem se danes odločila, da z vami naredim tale Zoom. Mogoče se lahko na začetku malo predstavim, čeprav vidim, da večinoma me kar poznate, ampak vseeno, mogoče bo pa kdo kasneje gledal posnetek, ker je bilo kar nekaj prijav. Tako da moje ime je Nadja Ogrinc in jaz že v bistvu kar nekaj let vodim delavnice Access Consciousnessa. Sem certificirana facilitatorca Access Consciousnessa, se pravi, da učim Access Bars delavnice, telesne procese, tudi delavnice, kako postati denar, potem tudi seminar Temelji, to je 4-dnevni napredni seminar in pa 3-day body class oziroma 3-dnevni seminar o telesih. Tako da aktivna sem že ene 7 let, zelo aktivna v bistvu v tem vodenju delavnic, tako da imam ogromno izkušenj in tudi konkretno s temi delavnicami, a ne, v Access Consciousnessu, to je knjiga Access Consciousnessa, ki jo je v bistvu skanaliziral ali pa napisal, bomo pa malo več razložili o tem, sam ustanovitelj Access Consciousnessa, Gary Douglas, kot ga verjetno že poznate. In jaz ne vem, po mojem, ene 9 let nazaj, tako zelo na začetku, ko sem se še srečala z Accessom, so takrat se je lih ta knjiga prevedla v slovenščino in so nam ful priporočali to knjigo. In jaz, ful me zanima tudi denar, pa zanima me, kako zdaj, kakšne so Accessova orodja, da jih lahko jaz zdaj uporabim, da v bistvu začnem kreirati neko drugačno finančno resničnost. In jaz si res naročim to knjigo in jaz začnem brati to knjigo in meni ni bilo nič jasen. A ne, v bistvu jaz sem se počutila prav neumno in res dobesedno meni je bila ta knjiga, kakor da je napisana v kitajščini. Jaz sem še takrat bolj študijsko se lotila te knjige in sem prebrala odstavek in nehala in poskušala povzeti, kaj sem zdaj prebrala in nisem nič v bistvu mogla povzeti. In pa sem ratala ful utrujena po 5-10 minutah branja, tako da včasih sem popovdne šla bolj kar mar zadremat ali pa sem s knjigo tako na prsih velikrat zaspala. In dejansko se mi je pa vedno tako energijsko. Jaz sem ful energijsko senzibilna in sem vedno, ko sem jaz brala to knjigo, sem tako energijsko čutila eno tako ekspanzijo, tako orgazmično energijo, tako kakor da je poživelo moje telo. To sem pa vedno, v bistvu tako vedela sem, da že sam s tem, ko berem to knjigo, se nekaj dogaja. In tudi vedenje je bil v bistvu tako, pač odkar sem imela to knjigo v svoji bližini, oziroma veden, ko sem jo prijela v roke ali pa brala, tako kakor da sem naredila neke finančne energijske spremembice ali pa premike ali pa je pol v moje finančne realnosti se takrat to zelo hitro začelo na nek način kazati. Ali pa tako sem imela kar več lahkotnosti z denarja ali pa sem tist teden, ko sem knjigo brala, dobila več denarja. Prav tako res en tak magic. No in potem sem se jaz tudi udeleževala teh delavnic, ko so pač drugi facilitatori po svetu, tudi dr. Dane Hare, smo imeli skupaj branje te knjige in takrat je v bistvu meni dal tako, takrat sem jaz spoznala, da kako sploh to knjigo mogoče brati, a ne, in da ni nič toliko zelo narobe z mano in da je v bistvu super, da to ni nič narobe, če jaz knjige ne razumem ali pa da je tako malo drugačna knjiga. In takrat so tisti udeleženci men in ta delavnica dal men v bistvu občutek, kako sploh to knjigo brati. In jaz sem se v bistvu, Gary nam je takrat tudi rekel, da če bomo to knjigo prebrali 100-krat, da nam garantira, da se bo naša finančna realnost v celoti spremenila, če jo bomo 100-krat prebrali, a ne, čez. In jaz sem si rekla, ok, kul, to bom pa zihar naredila in sem si dala urnik, da jaz to knjigo, pač takrat sem jo, enkrat sem se nekak prisila, da sem jo prebrala in je to trajalo dobrih 45 minut, pa sem rekla, ok, se 45 minut, dobro, mogoče lih vsak dan se mi ne bo ljubil, lahko pa to delam enkrat na teden. In sem si dala v plan, v urnik, v koledar, v opomnik, da jaz to knjigo berem enkrat na teden in itak nisem tega počela. Ne. Zato je pa vsakič ti storek je bilo nekaj, ali je bila prijateljca na obisku, ali je bilo pač tako. In sem jo še zmer brala po 10-15 minut in pa sem rekla, ne, Nadja, pa če moram nekaj narediti. Ne. In jaz sem takrat, to je bilo, ne vem, 5-6 let nazaj, vsega načez bom razpisala delavnico v živo, v Ljubljani, vsak torek, pa kar 3 ure si bomo vzeli, zato da, bo lahko res, da bomo lahko res debatirali in skupaj raziskovali knjigo in jo brali in bomo imeli delavnice vsak torek od 6 do 9 zvečer. In te delavnice smo mi imeli 3 leta, vsak torek,
skoraj ni bilo torka, da mi se ne bi dobili in ne bi brali te knjige skupaj. In v bistvu vsakeč je bila to najboljša delavnica. Pač ljudje so lahko prišli ali enkrat, ali so pa kupili paket, ne vem, petih obiskov, pa smo tako, ker pač včasih tudi, mislim, velikrat, skoraj nikoli v resnici, nismo prišli skozi celo knjigo. Ker je v bistvu vsako dodeležencu, ko, o, jaz pa to dojamem, jaz pa to tako, ali pa jaz sem jih sprašovala, kako si vi v bistvu to razlagate in smo skupaj dejansko raziskovali to knjigo, ki se je meni pol spremenila iz ene knjige, ki je sploh nisem razumela ali pa ki se mi je tudi zdela tako malo brezvezna ali pa poln enih dialogov, mi je bilo čist neumnih vmes ali pa neumestnih, pa sem pol začela spoznavati s pomočjo dejansko vas, mogoče kdo danes tukaj, ali pa udeležencev in tudi z vsakim branjem smo odkrivali nove in nove plasti in dejansko danes lahko rečem, da veliko bolj razumem to knjigo in ja, po stotih branjih se je moja finančna realnost res spremenila in na veliko boljš, kot bi si mogoče lahko sploh predstavljala takrat, kaj bo to pomenilo. Se pa ful zavedam, a ne, mislim, in tako, ni ta knjiga nekaj, kar bi jaz priporočala, da vi berte sam zaradi finančne realnosti, ampak meni je dala ogromno več. A ne, ogromno več in ful ima enih zlata vrednih orodij, ki jih jaz v bistvu zdaj, kadar delamo to knjigo skupaj in jo beremo skupaj, ful še bolj dodatno podrobno razložim, da v bistvu res prejmete to vsebino in darilo, kar ta knjiga je. No. Tako da današnja sreča ni namenjena, da bomo mi knjigo brali, mogoče bom tudi zato, ker ste mi pisali, mi smo naročili te knjige, jaz v bistvu skozi poskušam imeti na zalogi nekaj teh knjig, ki jih pa vedem zelo hitro grejo, zdaj so pa celo v skladišču jim je zaloga pošla, tako da so nam jih mogli vmes še natisnati in zdaj so v Sloveniji, tako da jutri jih mi zagotov dobimo in tisti, ki še mogoče čakate na svoj izvod, jutri ga bo odposlan ali pa najkasneje v ponedeljek, tako da do torka boste vsi, ki ste pri nas naročili knjigo, pa mogoče ste jo zdaj mogli malo čakati, nam je zelo žal, ampak tle nismo imeli mi nič vmes, ker vsi so mogli čakati, ker so jih dejansko mogli na novo natisnati zaradi tega povpraševanja, novo serijo. Tako da v bistvu jih dobite. No, to vas najnič ne skrbi, ker jaz v bistvu tudi, kdaj mi začenjamo s tem programom, naslednji teden v sredo, v bistvu ja, začenjamo s programom, 10-dnevnim programom, kjer bomo skupaj online, sem ga zdaj naredila online, da je vse malo lažje, pa tudi mogoče komu bolj dostopno, imamo v bistvu, bomo imeli 10 srečanj, kjer bomo to knjigo skupaj prebrali. Ta srečanja so zdaj planirana 10 sred, a ne se pravi, da se bomo 10-krat v sredo dobili, od 8 do 9, ampak vam že kar vnaprej povem, da bomo v bistvu dodali še kakšen drug dan med tednu, ki vam bo seveda ustrezil, zato da bomo malo hitrej prišli, da ne bomo lih 2 meseca pa pol delali to knjigo, ampak tako, ene 4 srečanja ne bodo v sredo, ampak bodo ne v sredo pa v petek, ali pa v sredo pa v soboto, zato da bomo malo bolj skupaj naredili teh 10 dni, da bomo malo hitrej konec, pa ne zato, ker bi si želeli biti konec, so se tak najboljše delavnice, ampak tako, da ne bomo lih čist do novega leta razpotegnali, ampak tako, da bomo malo majčken. Tako da načeloma bo to vsako sredo, ampak tam, ga se bomo ob enem 6. srečanju, bomo pa še kak dan v tednu, ki ga boste vi izglasovali, da vam je kul, bomo pa a ne, zbližali. Drugače pa ja, to bo 1 uro trajalo, predpogoj je seveda ja, da imate svoj izvod knjige, zato ker je čist nekaj drugega, drugače pa tako vmes bom jaz brala knjigo ali pa vi skupaj z mano, tisti, ki boste želeli in bomo vmes ful debatirali, tako da teoretično knjige v osnovi ne bi rabili imeti, ampak jaz zahtevam, da jo imate, zato da jo sami berete, pa tudi dobite zvočne posnetke, tako da vi potem to lahko vedno poslušate, večkrat poslušate tudi vse, če kako sredo, naprimer, se ne morete pridružiti, dobite posnetek, to vam ostane zavedno, to so žive stvari, pa tudi tako, ker v bistvu audio knjigo boste bolj imeli z dodatnimi razlagami, ki si večkrat lahko avto zavrtite in je res ful noro, ker vam bo klikalo, ali se to so žive stvari, enkrat slišiš in potem, ko poslušaš naslednje, čez en teden, čez en mesec, čez 2 meseca, čez pol leta, ti tako klikne na čist globjem nivoju. Oh, wow, ali pa to lahko zdaj prenesete, ne vem, na neko drugo življenjsko situacijo in je res ful zanimivo. No. Pa da ne bom sam to govorila, gremo mogoče kar danes malo na knjigo, drač pa na koncu me spomnite, da imam še eno v bistvu, eno darilce za vas, no, tako. Oziroma, ja, en bonus, ali kakorkoli. Da ne bom pozabila. Tako da, ja, v bistvu, ta knjiga, Kako postati denar, je zdaj že prevedena res v veliko enih jezikov, na srečo smo, jo imamo tudi v slovenščini. Kako je nastala ta knjiga?
Gary Douglas, on je ustanovitelj Access Consciousnessa, kot veste, je v bistvu tudi skanaliziral to tehniko Barsov, to je tehnika 32 točk na glavi, ena najbolj osnovnih tehnik Access Consciousnessa, najboljša tehnika, tako da če še ne poznate, tudi na to vabljeni, da jo spoznate, da si jo privoščite, ali pa tisti, ki jo poznate, da čim hitreje se zaženete kakšne Barse. Tako da to. In Gary Douglas je prav tako, kot je Barsa skanaliziral tudi ta delovni zvezek. On je v bistvu leta 1996 v New Yorku, bi naj on imel eno predavanje pred študenti o denarju, o financah, kakorkoli, ko on je ful uspešen podjetnik. Ne, bil tudi že pred Accessom. In takrat je v bistvu tako, v njegovo telo vstopil Rasputin. Tako, to se je zgodil nenačrtovano, oziroma pač ni Gary tega planiral, da bo takrat on kanaliziral zdaj za te študente Rasputina. Ne? In Rasputina poznate, če ga ne poznate, jaz danes ne bi zgubljala časa, zaradi tega, ker bi rada šla malo na knjigo, dreč pa Rasputinu sem z veseljem voljna posvetiti čas in to lahko naredimo okoli tudi v tem 10-dnevnem programu. Mogoče ga poznate kot zdravilca iz ruskega cesarstva, kakorkoli, če vas zanima, knjige so, serije so, filmi so o Rasputinu, res je bil izjemen mož. Dejte ga pogooglati, no, in Gary je v bistvu takrat se povezal z njim, a ne kanaliziranje pomeni, da se poveže z nekim bitjem iz vesolja in dejansko dopustiš, da pride v tvoje telo in ti da neko zavedanje informacije. Gary v bistvu potem kasneje ni več kanaliziral, zato ker je hkrati prejel zavedanje, da v bistvu mi ne rabimo nekega višjega bitja, da pride v naše telo ali pa da se z njim povežemo zato, da bi mi dobili neke informacije, ampak da v resnici imamo vsi na voljo vse informacije tega vesolja, če samo vprašamo po njih, pa si jih dovoljimo prejeti. Ne? Vedno pridejo do nas. Tako da, to je, hkrati je s tem prejel tudi to zavedanje in od takrat pač ne kanalizira več, ampak ok, ta knjiga je bila še skanalizirana in je dejansko, to je bila delavnica, dejansko Gary je bil tam pred razredom študentov, v New Yorku in oni so njemu zastavljali vprašanja oziroma Gary je njim zastavljal vprašanja in potem so v resničnem svetu študentje odgovarjali in Gary je potem s pomočjo Rasputina jim pomagal te odgovore kakor odvozlati ali pa pogledati iz drugega zornega kota, zato da bi jim dal več svobode, a ne? Zato ker v resnici se zdaj tudi vidite, mogoče še v tej zanimivi svetovni COVID situaciji še pa bolj lahko vidite ali pa čist povsod v našem življenju, a ne? Kako naša prepričanja kreirajo našo realnost. A ne, to, kar vsak od vas verjame, se strinja, se je odločil, to v bistvu vsakodnevno kreira našo realnost. In ta svet ni tak, zato ker je pač tak in ker ga vsi tak ga vidimo. Ampak vsak v bistvu kreira svoj svet, svoje življenje, svoje vesolje na podlagi svojih lastnih zakonov in prepričanj, ki jih imamo v sebi uprogramirane, veliko od njih žal nezavednih, ampak nam kar krojijo življenje. In ta knjiga nas ful vabi v vseh pogledih, da znamo samo refleksijo narediti, pa tudi sebe marsikdaj vprašati, ali pa pogledati, ali pa tudi dostopati do teh podzavestnih stališč, ki mogoče nam niso v največji doprinos in da jih, ki jih pogledamo, jih v bistvu že spreminjamo. A ne? Ker se veste, ne vem, lahko vam dam nek banalen primer, nekdo se je odločil, da če ob 12 ne je kosila, da mu bo cel dan slabo. In v bistvu to ima toliko močno odločitev, da dejansko pač, če kdaj ob 12 ne dobi kosila, mu je lahko cel dan res slabo. Pa ne zato, ker bi njegovmu telesu bilo slabo, ali ker pač, ampak, a veste, to je spet eno tako čisto banalno prepričanje, ki v bistvu marsikomu lahko težuje življenje, a ne? Ker pač danes ob 12 ni jedo kosila, zdaj ob 3 tam ne more funkcionirati, ampak je to mogoče sam prepričanje, ni nujno res, ampak to je zdaj tako, a ne? A veste, in več je takih prepričanj, lahko se vi karkoli odločite, lahko je to glede prehrane, glede zdravja, a ne? Tudi zdaj malo bolj se v bistvu tudi zavedamo svojih teles ali pa začenjamo ali pa tudi poprašujemo po teh stvarih. In veste, vsaka bolezen se bolezen, ne, kakorkoli pa če jo še hočemo nekako definirati, vse se najprej začne na psihičnem nivoju. A ne? Dejansko, ki je nek strah, ki je v bistvu neka misel, ki se mi nekaj odločimo ali pa aha, zdaj me je zeblo, zdaj bom dobila angino. In potem pač iz tega naprej to vodi v to. A ne? V bistvu veliko v vseh pogledih smo kreatorji svoje realnosti. Pa mogoče, si, mislim, ne mogoče, si ful premalo to priznavamo. Tako da vaša stališča, to je tudi ena od teh zlatih elementov te knjige, ki jih je noter po mojem 200 ali pa 300 takih highlightov, ali kako bi se temu rekli, tako res ono,
v nekje vam, v tej knjigi vam piše, pa tudi če ste bili na Bars delavnici ali pa mogoče poznate, ste skončno ste zagotovo že slišali, no, en tak stavek, ki je res tako, ki ni sam stavek, ampak ima ogromno zaledje enega zavedanja in informacij, ki je fajn, da ga res ozavestimo, je ne, naše ali pa vaše stališče kreira vašo realnost. A ne? In to je tako zelo, se mogoče nahiter, tako zelo, ker preslišimo ali pa tako, ampak mogoče si napišete, moje stališče kreira mojo realnost. Kaj to pomeni moje stališče? Moje prepričanje. Moja vera, to, kar verjame, moje stališče, moje prepričanje, kreira mojo realnost. Zato tudi misli naše so ful, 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 v bistvu z našimi mislimi ogromno kreiramo. Zdaj, če vi v bistvu take misli, ki mislite, to boste manifestirali. Zato se tudi tukaj mogoče malo stavite, pa zdaj, če ste, ne vem, do svojega partnerja preveč negativno razmišljate, koliko tudi to so ustvarjate. A nekaj, če bi obrnali ta miselni tok, pa koliko bi lahko tudi mogoče malo več prejelo od svojega partnerja ali pa od kogarkoli. Tako, in to je en od takih temeljnih aksesovih orodij, no, pa tudi zelo lepo je v tej knjigi velikrat tako prav konkretno prikazano to orodje. Ok, če ima kdo kako vprašanje vmes, dejte me kar ustaviti, ker pač jaz, dejte kar reči, se vklopiti spodi, levo imate mikrofonček, ali pa tle na odspodih v tej urodni vrstici je tak gumbek za chat, klepet, lahko napišete, jaz to vse vidim in bom nagovorila, tako da karkoli vas zanima, ali kar se tiče knjige, ali česarkoli, no, kar zdaj govorim, ali pa se vam porodi kakršnokoli vprašanje, to mi kar povejte. Ok, tako, kako je ta v bistvu delovni zvezek narejen, če ga gremo zdaj kar pogledati, a ne? Najprej je sestavljen iz prvega dela, ki ga je obvezno treba narediti. Mislim, ne smete tega preskočiti, a ne? Če dobite knjigo, pa se vam ne da tega v bistvu rešvati, kot delovni zvezek, pa greste kar na branje, niste nič naredili. To je v bistvu ful pomembno, da se odgovori na ta vprašanja, na 15 vprašanj na začetku in je v bistvu, oziroma na 13 vprašanj. 15 je zato, ker vam še jaz pol kdaj kaj dodam, oziroma vas še mal, vam še mal kaj dopolnem. No? Tako da je v bistvu, treba je odgovoriti na teh 13 vprašanj in v bistvu na teh 13 vprašanj se priporoča odgovoriti vsake 3 mesece. Ampak je fajn, da ne vem, da pač ko odgovarjate naslednjič, ne vidite svojih prvotnih odgovorov. Ne? In mogoče se komu zdi, ali pa tisti, ki že imate knjige, ali pa poznate knjige, pa ste danes tudi tukaj, pa sem tudi prejela nekaj vaših vprašanj, pa vem, da ste meni spraševali, zakaj je moramo napisati 3 odgovore na vsako vprašanje, če je pa eno vprašanje, a ni ponavadi eno odgovora. Ne? To vam vse jaz vas vodim, ker mi delamo to knjigo. Naprimer, prvo vprašanje je, kaj je denar? In morate zdaj vi napisati 3 odgovore. Kaj je denar? Zakaj bi pisali 3 odgovore? A ne? Kaj je denar za vas. Glih za to, to je, tle ne smete nikoli razmišljati, ne smete iskati pravih odgovorov, nič, to je v bistvu sam za vas, to vas ne bo noben ocenjeval, tukaj ni noben odgovor, napačen odgovor, ampak tako čim hitrej, kar vam prvo, drugo, tretje pride na misel, vedno 3, napišeš pač 3 odgovore in boste sami pri sebi videli, vse meni je bilo zanimiv, ker pač je res smešen, ker tako pač kar izstreliš 3 odgovore, pa ponavad so ti totalno kontradiktorni ali pa totalno ambivalentni, ne vem tako, prevelikrat se mi je to zgodilo, da ne vem, kakšno čustvo imate, ko pomislite na denar, je eno vprašanje in jaz tako sreča, žalost, jeza. V bistvu tako 3 čist, a ne, spoh niso bila podobna si čustva, ampak dejansko se dogaja ful velikrat ta ambivalenca, ker v bistvu okrog denarja smo ful konfuzni, smo ful zmedeni in je to tako, ti pomaga pol marsi kaj to uzavestiti. Ne? Velikrat sem pa jaz tudi pisala odgovore, ker sem tako trikrat napisala isti odgovor. In tudi to je ok, ker si neki tok 100% prepričan, pa pišeš ck, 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 pa napišeš isti odgovor, to ti tudi lahko ogromno pove. Ker ta vprašanja potem boste, a veste, potem a ne, je iz vsakega od teh vprašanj, ne vem, prvo vprašanje je, kaj je denar, in potem, ko začnemo brati dejansko knjigo, delovni zvezek krata knjiga, je celo v bistvu prvo poglavje namenjeno raziskovanju odgovorov na kaj je denar. In jaz vam bom tudi pomagala razumeti, ker vi se lahko čist v vseh odgovorih, ki so jih ti različni študentje dajali Rasputinu in jim je pol on pomagal nekakih odvozlat ali pa tako razrahljati in pogledati, da pokazati, da njihovo stališče kreira njihovo realnost, se lahko vi najdete. Čeprav ljudje rečejo, ne, jaz pa imam čist XY odgovore, študentje niso imeli tega odgovora. Ne, ker eno vprašanje je tudi, naprimer,
kako vam je denar okusiti. A ne? In eni pišete kot čokolada, kot sladoled, eni pišete, ne vem, grenko, ogabno. A veste, že iz tega lahko, kaj je že iz tega lahko vidimo? Tistim, ki je denar okusiti dober, imajo več lahkotnosti z denarjem. Ponavadi je to. A ne? Tako, če je čokolada, pol, ali pa ne vem, da je neki voda, to v bistvu manjši občutek, da ta človek ima nekak ful lahkotno z denarjem ali pa da lažje prejema. To je nekaj, kar bi mogoče vsi prepoznali, zakaj bi bilo spoh to vprašanje namenjeno, ampak tisto zlato oziroma ti skriti element, ta skrivnost, zakaj spoh to vprašanje je. A ne, če jaz zdaj vas vprašam, čisto vsega od vas, kako je za vas okusiti denar, da bi si mogli predstavljati, da dejansko okusite denar. Mene zdaj sem zanima, če se mi javi, če je kdo tukaj, ki sploh ne bi mogel določiti okusa, za katerega bi bilo to totalno nemogoče. Ali bi vsi lahko vsaj neki, v bistvu tako. Če date papir ali pa ne vem, kar si vi predstavljate kot denar v usta, pač a bi lahko določil okus, pač ali pa vsaj povedala, je dober ali slab. A bi vsaj to lahko naredil. Ali je kdo tukaj tak, ne bi sploh, ki bi pač, ko bi bila to čist znanstvena fantastika, zdaj pa določiti okus. A je kdo tak? Bi mu bila čist znanstvena fantastika, ker to bi se mu zdela pa misija nemogoče. Ni ga. Ok, zakaj? In catch tega vprašanja je, da vam vsem pokaže, da še zmer vsi povezujete denar s fizičnim telesom in s preživetjem posledično. In potem se debata razvija v globino. In to je v bistvu namen tega vprašanja. Ker če ste vi lahko definirali okus, potem pomeni, da denar vidite kot nekaj v bistvu, kar je povezan s preživetjem, s fizičnim telesom, z varnostjo in kar je nekaj fizičnega. Ker dejansko, če bi vi 100% delovali stališča, ki ga marsikdo v teoriji ve, da je denar samo energija, energiji je nemogoče določiti okus, ker nima veze z metafizičnim svetom, s telesom, ampak energija v bistvu nima veze. In ko boste na tej točki, bomo se pa lahko neke druge stvari pogovarjali. Veste, ampak tako ful je dobra knjiga, ker v bistvu tako kakorkoli smo pametni kdaj v teoriji, nas potem s takimi triki vprašanji nam pokaže, da mogoče v realnosti ali pa s temi svojimi stališči nismo še čist tam. Razumete, tako da catch tega vprašanja, kako vam je okusiti denar, je v bistvu v tem, da nam pokaže, koliko mi še zmer denar povezujemo s preživetjem, s telesom in tako in nam tam obrača v bistvu ene poglede in stališča in energijo. Tako da to je zdaj tako na hiter, zato to je mogoče bolj za tiste, ki ste že brali delovni zvezek, pa so se vam že lahko porajala ta vprašanja, drugače pa da se vrnem na začetek, da ne bom jaz preveč skakala, ker danes nisem nič strukturirala tega današnjega srečanja, sam sledim energiji. Magda, ne pozabim povedati pa odgovoriti na to vprašanje, no, ker sem ga res tudi velikrat prejela, je, zakaj so tri odgovori? Zato, ker ponavadi je tisti odgovor, ki ga zapišete na tretje mesto, tretjega, je dostop do vaše podzavesti. In tist ga je treba zares dobro pogledati. A ne, ker v bistvu vaša stališča kreirajo vašo realnost. In zdaj, lahko mi zdaj vsi danes tukaj odgovorite še na eno vprašanje, ki ga jaz pa bomo tega malo mogoče pokomentirali pa se malo poigrali. Tudi, da boste videli, kako delujemo pol mi na tem Zoomu, mislim, na teh srečanjih bomo mi brali knjigo skupaj. Potem bom jaz vsega od vas prosila, da si tiste stvari, ki vam jih bom jaz povedala, da si zapiše sam zase, kako jih vi razumete. In potem vas bom prosila, če mogoče malo delite to razlago. In boste v bistvu že to darilo skupine je, da je v bistvu noro, a ne, videti toliko različnih pogledov na isti dogodek, na isto situacijo in potem vam že to pomaga razrahljati vaš pogled. Še zmer ga lahko ohranite, še zmer ga lahko v bistvu obdržite, če vam to kreira več ali pa če vam je lahkoten ali kakorkoli, ampak ogromno imamo enih omejitev. Ne samo pred denarjem, ampak v fizičnem svetu se pač kažejo in denar je nekaj najbolj vidnega, ne, ampak predvsem sprejemanjem. Prejemati ne znamo, a ne, sploh ne vemo, kaj je to. Vzgojeni nismo bili na ta način, da bi to znali. In če bi mi v bistvu to spremenili, bi bilo celo naše življenje, čisto vse bi bilo čisto drugačno. Ne. Tako da, to je tudi tist element, do katerega mi s tem dostopamo. Tako da ja, mi bomo knjigo brali, bomo debatirali, jaz vam bom vmes z vami delila
Vse to, kar mogoče sem jaz že odkrila s pomočjo ostalih udeležencev teh vseh delavnic, ki sem jih izpeljala, delavnic, ki sem se jih jaz udeležila z Gary Douglasom, z Danom, vse, kar sem jaz v bistvu prejela. Jaz imam to knjigo čist počečkano, jaz imam toliko v bistvu enih zapiskov, enih informacij, da bi si lahko vsak list noter še vložila in ne vem, kaj vse dopisala in bom to v bistvu z vami delila. Vse to bo shranjeno tudi na posnetkih in boste videli, da potem, tudi če boste sam ta seminar dal čez, pa če si nobenega zapiska ne naredite, ker v resnici ga ne rabite, bo naslednje branje knjige totalno druga izkušnja, a ne? In lahko ta proces pohitrimo. Drugač, verjetno bi videl veliko delčko tega zavedanja lahko sami dostopali, če bi pač knjigo res zavestno 100-krat prebrali, ker se ti vsakič počisti tudi ko ena plast omejitev in nekak, kakor da ti začne bolj klikati ali pa dojemaš ali pa, ne, tako. Tako da, ja, tudi to bi bilo možno, ne. Se pravi, tist, kaj je tretji odgovor, ti se ponavadi dostop do vaše podzavesti. Ok, zdaj mi pa odgovorite na to vprašanje, zato da vam bom pokazala to igro, kako naša stališča kreirajo našo realnost, ne. Ok, katere tri stvari bi se mogle po vašem mnenju zgoditi v vašem življenju, da bi bili vi bogati, ali pa da bi imeli ful velik denarja, ali pa toliko denarja, ki mislite, da si ga želite. Kjere tri stvari bi se mogle zgoditi ali pa spremeniti, da bi v bistvu to lahko bila vaša realnost. Pa kar zapište ali pa vsaj v glavi se jih spomente, tri stvari, ne vem, da dobite čarobno palčko, lahko ustvarite tri stvari ali pa spremenite tri stvari v svojem življenju, za katere mislite, da bi vam pač prinesle denara, ne, da bi vi bili pač bogati. Kaj bi se mogle zgoditi, ne? In kar lahko si tudi napišete, v bistvu bo še boljš, lahko tudi napišete v klepet, če bi kdo delil z nami vsemi, da jaz lahko malo pokomentiram in vam pokažem, kaj je darilo tega vprašanja. Drugače pa sem ga že tokrat zastavila na kakih mojih delavnicah, da že na pamet vem 10 najpogostejših odgovorov, pa lahko tudi na podlagi tistih vam to razložim. Ampak tako, pozabite zdaj na vse odgovore, ampak tako zase si odgovorite, ok, cool, ok, če hočem jaz biti, pač, če hočem jaz biti, ne vem, 10-krat več denarja na mesec, ko ga imam zdaj, ali pa ne vem, kaj bi se mogli zgoditi, da bi jaz enkrat imela denar, ali pa bila bogata, ali pa bil bogata, ne, če ste moški. Tako, kaj je tisto, po vašem mnenju, kar imate v glavi na to? Ok, eni boste rekli loto, a ne, loto ali jackpot ali euro jackpot ali kaj pa izvem, eni imate to v glavi, to vam je prva, ok, edino, če bom zadela na loto, bo to možno, drugi imate, ne vem, 30 novih strank moram dobiti, rednih, a ne, ali pa ne vem, pač vsak lahko najde A, B, C opcijo, a ne, in zdaj me zanima, kakšne so vaše A, B, C opcije, a ne. Da se bogato poročim, evo, super, ja, to, loto, bogat partner, da name pade denar, ok, cool, super, ja, samozavest, spremenim odnos do denarja, ok, cool, super, samodisciplina, konsistenca in pogum, ok, cool. Tina, pa misliš, da že nisi dosti samodisciplinirana, konsistentna in pogumna? Uspešen posel, ok, cool. Tri stvari, a ne. Tle je zanimivo videti, zato ker žal ali pa na srečo ali pa oboje hkrati vam moram povedati, da to, kar ste napisali ABC, svojo ABC opcijo, če pa se sploh niste spomnali nobene, pol pa ste se itak obsodili na nebogastvo ali pa na življenje brez denarja ali pa karkoli, kar s tem tudi ni nič narobe, sem tako. Fora je v tem, da če niti ne vemo, pa sam jamramo ali pa se pritožujemo, pa niti v bistvu niti malo ne pomislimo, kako bi to, pa to sploh itak ne bo možno, aj ste, ker si kreiramo čisto vse. In tudi tako, žal ali pa na srečo, ena od teh treh opcij, oziroma vse te tri opcije, to so za vas do tega trenutka bile edine tri opcije, da imate denar. Edine tri. In zdaj, ker ste jih končno pogledali, marsikera je bila tudi iz vaše podzavesti, ker zavestno vi niste ozavestili svojih misli na podlagi tega ali pa obupov ali pa skrbi, a ne? Niste dejansko tako črno na belem nikoli ošit, a ne? Dejansko to so dejansko tri stvari, iz katerih se jaz kreiram vse v svojem življenju. Zdaj pa lahko vidite, aha, če vi v bistvu ste svoje finance obsodili na loto, pa lota sploh ne igrate, je mogoče fajn, da ta kontekst zbrišete iz svoje glave,
ali pa dejansko greste kdaj zadet na loto. A ne? Ker tudi, če si greste na loto vplačati listek, pa če si greste želet zadetka, želja, kot bomo tudi spoznali v tem delovnem zvezku, je vedno vibracija pomankanja. Če vi pravite želim si, želim si, želim si, kaj energijsko vibrirate? Manka mi, manka mi, manka mi. Ker če bi vedeli, da ste neskončno bitje, da pač vse vam pripada, da si lahko samo izberete, skreirate, zahtevate, kakorkoli vprašate, potem si ne bi rabili želeti, ampak bi vedeli, da to že je. Zdaj sem se to izbrali in se mora sam še prikazati. Ne? Bi v bistvu šli na loto zadet, ne bi se šli želeti zadetka. Ker če si nekaj želiš, energijsko vibriraš pomankanje. Vesolje ne razume misli, besed, ničesar, samo vibracijo. In ko ste vi pomankanje, aha, joj, želim si, želim si, želim si, aha, Nadja bi še več pomankanja, dejmo ji pokazati, koliko ima še več pomankanja. In se vam dogaja še bolj v skladu s tem. A se to je tudi ono, ti stave, ki ga mogoče večkrat rečete, prosim, prosim, naj mi nekdo pomaga, ojoj, in si una low energija in še bolj low stvari se dogajajo. Ne? In to je v bistvu, to so taki osnovni zakoni vesolja. Ne? Tudi, želim si, ni glih dobro uporabljati. Nima sicer tukaj veze beseda, vi lahko še zmeraj rečete, kdaj želim si, ampak iz energije obilja, tako da veste, da to prihaja. A se tako, se tudi v Bibliji ne piše, prašaj in dano ti bo, mi pa v bistvu nekaj prosimo iz energije pomankanja. Prosim je zgolj vljudnostna fraza. A ne? Mi v bistvu tako, tako kot vaši otroci majhni vas ne prosijo iz pomankanja za hrano, ampak bolj zahtevajo. Mami, lačna sem. A ne? Tako bolj zahtevajo, izberejo, si vejo, da prihaja, vejo, da jim pripada. A ne? Nikoli 5, 6, 7 let stari otroci ne bodo, joj, manjka mi hrane, prosim, lahko, ampak on, lačna sem, v bistvu energija obilja so. A ne? In dejansko to dobijo. In tudi vi bila bili do vesolja, do vašega sugar daddyja, vesolja, bolj ta energija, kot so otroci. A ne? Dejansko pač, ej, vesolje, dej mi, a ne? Lačna sem, pač to bi, karkoli, a ne? In je čist druga in je ful potrebno tudi energijsko, da se naučimo kreirati stvari v svojem življenju. In ta knjiga nam zelo lahko pomaga pri tem. A ne, mislim, jaz lahko že zdaj, se vidite, že skoraj en uro govorim, pa sploh še odprli nismo dobre knjige, ampak to so vse elementi iz knjige, ker o želji je napisano, o temlem smo tle na prvi strani in že v bistvu razvijamo lahko ful enih debat in dobivamo ena spoznanja. A ne. Tako da ja, pač to, kar ste vi napisali, to je dejansko, to so tri edine opcije, do zdaj so bile edine, po današnji debati mogoče ne bodo več edine, pa ne zato, ker jih ne bote, ker boste nove dodali, ampak zato, ker boste videli, da v bistvu se morate sam nečemu odpreti ali pa da dopustiti, da se zgodi še neka XY opcija, ki je sploh niste pomislali, ampak ste jo mogoče voljni prejeti. A ne, in da boste tudi videli, da mogoče ni glih tok srčkano svojo finančno realnost omejiti na loto, bogatega partnerja, pa ne vem, da name pade denar, ker Petra, tudi če bi nate padel denar, a ne, ker dejansko to je možno. A ne, ampak mi bi bili v takem šoku, da bi nas v tem trenutku kap zadela. Zato vesolje vedno poskrbi, da denar do nas pride na način, ki mi lahko rečemo, aha, to je bilo pa logično, ali pa ja, to je bilo pa spremenljivo. A jeste, v vaše življenje bo denar vedno prišel na način, da se vam bo nekak zdel sprejemljivo. Tako, da vas ne bo glih kapa, ne, ker če bi vam zdaj iz stropa padla vreča denarja, pač bi bilo vam to, ne bi mogli tega ukalkulirati nikamor, da bi vas itak kapa, ne, ali pa ne vem, kaj bi se zgodili in tega lih nočma. Ne. Tudi, se bo vesolje že poskrbeli, da vam bo to ta denar uturilo na način, da boste vi nekak rekla, ja, ja, sve to pa je, ne, to pa zasluženo, ali pa to je pa možno, ne, ali pa tako. Veste, ker fulje odvisno, koliko denarja imamo, je odvisno samo od naše voljnosti prejemanja. Ne? In velikrat se sodbami o denarju ločujemo od denarja. Ker tudi finančna resničnost v tem svetu je ena od resničnosti, ki je najbolj, imamo največ laži na njo pripetih. Najmanj izobrazbe imamo v tem. Največ v bistvu zlorabe, največ manipulacije vsega in imamo čist, v bistvu spoh, čist popačeno predstavo o denarju, in tudi velikrat, ne, kaj mislim s tem, da se sodba mi ločujemo. Glih to, ki ste prele omenili, bom kar ta primer uporabila, rečete, ja, ona je pa se poročila s tem bogatim moškim sam zaradi denarja. Če ti njo tako obsojaš, a ne, v bistvu delaš to, v bistvu si želiš, a ne, tudi ti imeti bogatega partnerja in zdaj se hočeš prepričati, da v bistvu itak to ni cool, a ne, zato se boš rajš ločil ali pa ločila od tega energijsko, a ne, in bomo naredili to za narobe. Namest, da bi ozavestila, ki je carica, ker ona je mogla tudi ta denar ali pa njega, tega človeka, biti sposobna prejeti.
vsaka tega ni sposobna, ker denar je samo energija in ti jo moraš biti sposoben prejeti, kanalizirati, dati čez svoje telo, kakorkoli. Ker predstavljaj si, če ti obsojaš tako žensko, mogoče se vprašaj, zakaj ti to nisi voljna prejeti. Kjer imaš ti podzavestne sodbe ali pa prepričanja ali pa laži, ki si jih prevzela od svojih staršev, okolice, ki ti danes preprečujejo imeti bogatega partnerja. Ali pa sama sebi biti bogata. A ne zato, ker pol pa sta itak se nima ta rada, ampak sta skupi sam zaradi denarja, ali pa ne vem kakšne koli imamo pol opravičila, ki itak niso resnična. A ne, ali pa denar ne kupi sreče, ali pa bogati ljudje niso srečni, tudi revni niso srečni. Pa so tudi revni srečni, pa so tudi bogati srečni. Pa sreča ni pogojena z denarjem, ampak je izbira in vsi imamo možnost in pravico si izbrati biti srečni. Ni z nobeno materialno dobrino in z denarjem pogojena. Ampak če smo mi obsajajoči do tega ali pa do one bejbe, ki se je tamle bogato poročila, se mi s tem ločimo in v bistvu ustvarimo še več pomankanja zase. Če ste veseli, če v bistvu tako občudujete, pa se reči vprašati, da, oh, cool, kako lahko imam še jaz več tega v svojem življenju, zase povabite to generativno energijo, to v bistvu radodarnost, ta radodarnost, ki smo veseli za ljudi, ki jim uspeva, ali njihov biznis, ali karkoli izbirajo, to povzroča, da naše bogatstvo tudi finančno raste. Ne? Tako da, vedno, kadar nekaj obsojate, se s tem v bistvu ločite, od tega in opravičite, a ne, prodate si zgodbico in opravičite, zakaj vam tega ni treba izbrati ali pa zakaj ste zdaj vi na boljšem, ker vi pa imate, ne vem, pravlično ljubezen, pač, ampak nimate denarja, ne, in pač, a veste, tako, kaj če lahko imate oboje, ne, in kaj če ni eno pogajeno z drugim, ampak tako srčka, nismo pa ne preveč brihni, pa veliko imamo teh pravlic pa zgodbic tako, ko smo jih prevzeli od drugih, kako so, a veste, odrasli govorili, ko smo bili otroci, pa smo nismo čist zavedno bili prisotni s tem, ampak kar tako smo kupili in smo posadili ta stališča v svoje življenje, ne, ker v denarju nas tudi, vsaj v Sloveniji, kakor vem, ne učijo, a ne, v obveznih šolskih sistemih, nikjer otroka ne naučijo nič o denarju. Nikoli se ne govori o denarju, ne, ne povejo ti, da ga lahko skreiraš, da ga lahko imaš, da si ga lahko, ne vem, da ga lahko ustvariš. Ne naučijo te niti plačati položnice. Nič te ne naučijo. V bistvu, veliko starše od slov otrokom govori, ja, denar se te ne tiče, si premajhen, se te ne tiče in potem kaj, otrok odraste, dobi prvo položnico, ja, se me ne tiče, ja, bo vrgo v koš, ker se ga pač to ne tiče. A ne, ful je ena tabu tema. Ful je dejansko tako veliko kregarije, veliko negativnosti okrog denarja, pa ne bi smel biti tako, ne? In nihče ne bi rabo imeti finančnih težav. Ne? In fora je, da smo sami edini odgovorni za svojo finančno realnost. In če mi ne bomo pogledali, če se mi ne bomo izobrazili, če mi ne bomo nekaj naredili, ne bo tega naredil nihče drug. Noben finančni svetovalec, partner, nihče drug in ko se odpremo, ko v bistvu mogoče tudi skrivate finančno realnost, ker vam je neudobno se soočiti z njo, ker vas je strah, da boste videli, koliko imate velik minus ali plus ali, a ne, v bistvu tako, ali pa to je kar nekaj, kar je ni tako prijetno, ker to nekak skrivamo, a veste, to v bistvu distanca do enega področja v življenju, pa naj bo v tem primeru to finančna realnost, ta distanca vpliva čist na vsa ostala področja vašega življenja. A ne, in ko se tle v bistvu naučimo biti prisotni s tem, ko dobimo neka orodja, se nam v bistvu čisto vse ostalo, vsa področja razširijo in povežejo in smo bolj lahkotni, bolj dinamični. Pa se je že en tak banalen primer, da ne grem zdaj preveč v detalje, to se veste, če ste na slabem znarjem, če v bistvu vas skrbi za denar, če ga nimate, če mislite, da ga nimate dovolj, če vas skrbi, kako ste prišli čez mesec, se veste, ste taka kontrakcija, ste depresivni, se vam ne da iti na pijačo s prijatelji, se vam ne da nikamor iti, sam v bistvu ste čist, ste zaprti in naraš bi doma čepeli v svoje luknji in v bistvu se sekirali, ne vem. Hader pa veš, da imaš veliko denarja, da si tako si pa tudi bolj živ, bolj si odprt prejemanju, bolj si v bistvu energija teče, no? Drugačni ste energijsko. Sej mogoče ste vsi že zakdaj imeli neko nihanje finančno ali pa ste bili kdaj v finančnih skrbeh, pa tudi ste bili kdaj v situaciji, ki ste imeli občutek, da imate lahkotnost finančno in lahko primerjate to energijo in je v bistvu, a ne, ful je, mislim, pomembno je, kaka energija si. Zato takrat, kadar vas skrbi v bistvu za denar, morate iti v shopping, zato da vam energija steče in da dobite ideje v bistvu, zakaj bi sploh imeli denara, ne, kakorkoli. Ok, tako, to je tako, ja, to je tako zdaj malo, da vam pač
razložim, a ne, ker tako vsak stavek, ki je tle zapisan, ga mi lahko ful poglobimo, pa razložimo. In tudi skozi to knjigo, zdaj, če jo boste brali tudi skupaj z mano, no, na teh 10 sredah, boste dobili res ogromno enih orodij in uvidov in spoznanj informacij, kako si še bolj zavestno kreirati vse v svojem življenju. A ne, in prepoznali boste tudi neke svoje omejitve. In ne, da se boste zdaj še bolj omejili zaradi tega, ampak glih, ki jih mi pogledamo, pač ko smo jih voljni videti, jih s tem že 50-70% spremenimo. A ne, in vam bo to zavedanje potrkal v bistvu na glavo takrat, ko bi se lahko spet omejili, pa se ne boste. Ful so te stvari tudi energijske, tako da veliko stvari odpade, se spremeni, transformira. Že sam, ker ste prisotni na takih debatah, ker takih debat o denarju na ta način ne govori veliko ljudi v tej realnosti, tudi nimajo ljudje poguma, ali pa v bistvu tako sploh ni teh debat. A ne? Mi se bomo tle res pogovarjali na drugačen način in vi lahko potem vse to prenesete na čist celo svoje življenje, no, v bistvu tako karkoli lahko potem s pomočjo teh orodij, ki jih boste tukaj spoznali, skreirate. In se ljudem pozna in na odnosih, in na zdravju, in na telesu, zato ker vidimo, ne, kaki kreatori smo in v bistvu malo obrnemo, zatvistamo te svoje poglede. No. Tako da, ja, in naprimer zdaj, da če ostanemo pri tem vprašanju, ki sem vam ga dala, ne, pač katere tri stvari bi bile rešitev vaše finančne situacije oziroma katere tri stvari bi se mogli zgoditi ali spremeniti, da bi vi po vašem mnenju imeli denar ali pa lahkotno z denarjem. To, kar ste napisali, ne, pa fajn je, da ste kar hiter napisali, zdaj je tako, fajn je, da to pogledate, pa da mogoče, ne vem, uporabite zanimivo stališče, če poznate že to urodje, pa razelektrite ves naboj, pa omogočite, da vas to neha kontrolirati. Zdaj, če ste pa napisali res kak tak primer, ki se vam zdi v bistvu kar ful dobra ideja ali pa tako konkreten napotek, ne vem, če je nekdo res napisal, pa že delate nek svoj biznis ali pa, ne vem, da morate dobiti 10 novih strank, rednih strank, je pa tako, mogoče to ni zdaj, je pa to lahko tudi zelo dober, kakor, ne vem, na svet, ali spoh ne vem, kako naj se izrazim, je pa to nekaj, kar dejansko lahko greste v akcijo in se vprašate, ok, cool, kaj lahko jaz danes naredim, da v bistvu ustvarim teh 10 novih strank, a ne, v kakšno akcijo lahko jaz grem. Ker še zmer veliko ljudi, a ne, eno je energijsko kreiranje denarja, pa imeti take debate, pa spreminjati svoja stališča, pa vse to, ampak samo to ni dovolj. Zato, ker mi živimo v realnosti doinga, kjer je treba rit premakniti, a pač nekaj narediti. A ne, pa iti ven, če ne drugega, pa odpreti vhodna vrata, pa se malo sprehoditi, pa pač nekaj narediti, ker žal vreče denarja vam iz stropa ne bodo padale. Zato, ker smo že prej povedali, ali pa če se boste to mentalno natrenirali, da boste to zmožni prejeti, a ne, da vas ne bo kap, ker imamo drugače tudi te kapacitete, take manifestacije, ne, ampak to, dokaj naš razum se še temu kakorkoli upira, čeprav bi si želeli, da se ne bi, ker bi bilo vse veliko bolj enostavno, bo to pač še nekaj časa trajalo, ne, ampak jaz, živimo v resničnosti doinga, to pomeni akcije, delanja, kakorkoli, to ne pomeni težkega delanja, ampak moramo pa se premakniti. A ne? In je tako, če ste si vi napisali, da bi vašo finančno realnost lahko spremenili tudi to, da dobite 10 novih rednih strank, mogoče to ni nekaj za zignorirati, ampak se vprašati, ok, cool, pa kaj lahko jaz danes naredim, da v bistvu sem korak bliže temu, kaj lahko danes naredim, da v bistvu čim prej pridobim teh 10 novih strank. In potem sledite svojemu vedenju, svojim idejam, temu, kar je za vas zabavno, lahkotno in karkoli pač to za vas je in se začnete premikati v tej smeri, da to pač ustvarite. A ne? Tako da, veliko tega, kar boste napisali, je tako, je kar fajn pogledati. No? Tako da, marsikaj od tega, kar boste pa napisali, pa ni res in vas omejujeta. A ne? Ker so vam eni govorila, veste, tudi tle vidim, da veliko pišete, v bistvu, morate imeti fokus, morate biti, ne vem, v bistvu, ne vem, kakšni vse. To je tudi lahko zelo omejitev, a ne? Humanoidi zelo težko imamo fokus, ampak ponovadi smo najbolj uspešni pa finančno uspešni, kadar delamo več stvari naenkrat, pa imamo bolj kot fokus kaos. A ne, pa vse laufa, pa vse raste, pa se vse dogaja, pa nimamo toliko časa imeti fokusa, ker s fokusom velikrat celo svoje bitje in energijo skor skrčimo, naredimo kontrakcijo na eno stvar in potem še tam, ker smo toliko kreativni v našem razumu, izumljamo en kup enih omejitev, kako bi ta stvar šla lahko narobe, ali pa na kaj vse moramo paziti, pa kaj vse nas mora skrbeti, da pol stvar veliko bolj omejimo, kakor pa če bi imeli še 10 drugih stvari zraven in ne bi imeli to fokusa omejevati eno stvar in bi tudi tista stvar lažje zrastla. Ne? Ker smo briljantni v izumljanju omejitev.
briljantni smo v tem, da nas skrbi, da razmišljamo, kaj lahko gre narobe. In ker smo tudi veličastni kreatori, pa tudi vse tisti skreiramo. Pa ni nad slabša kreacija, nisem to mogoče kulska ali pa zabavna, kot bi si želela. Ampak velikrat si skreirate neke stvari zato, da si dokažete, aha, ok, cool, tudi če se mi to zgodi, ok, tudi to znam rešiti, bom tudi pol ok. Ampak ne rabimo več tega, ne rabimo več takih lekcij, ne? Lahko ratamo še malo bolj brihtni, pa srčkani, to smo pa že itak. Tako da, ja, ne, v bistvu, ne rabimo biti pri denarju, se lahko vprašati, koliko sem lahko še bolj neumna z denarjem, ne koliko sem lahko še bolj pametna, ne, ampak koliko sem lahko še bolj neumna z denarjem, da ti razbije to resnost in pomembnost in v bistvu se odpreš malo bolj zavedanju. Ne. In takrat, kadar jamraš ali pa lezeš v tist finančni krč, v neko stisko, takrat moraš svojega partnerja ali pa sebe poslati v shopping, če ne druga pa v online shopping. Zato, da v bistvu pač čisto obrneš energijo in nehaš sploh leziti v bistvu trakcijo. No. Tako da je ogromno enih stvari, no, ki nas čakajo. Jaz sem v bistvu ful navdušena. To so ene res mojih tako najljubših delavnic, zaradi tega, ker nam res toliko dajo enega zavedanja, ki je res koristno pač vsak trenutek našega življenja. Tako da jaz se ful veselim teh naših sred, tudi ful vas vabim, da se pridružite. Če si to izbirate, pa če bi radi enkrat res tako orang predelali knjigo, pa še kakšne take zanimive stvari zram slišali, drač pa vas ful vabim vse, mislim tako, ta knjiga žal ni na voljo v knjižnicah, ampak je tako, po mojem mnenju, knjiga, ki jo morate imeti, no. Tako da eni jo že imate, pa mogoče vas je zdaj tole spodbudil, da jo boste malo bolj spet v roke prijeli, pa jo spet malo prebrali, pa tako jaz vas vsem ful vabim, da res to knjigo preberete, pa ne obupate nad njo, tudi če vam je Kitajska, tako kaj je meni bila na začetku. A ne. In tudi v bistvu, če ratate za spanje po 10 minutah, nič hudega, pač ta dan preberte 10 minut, pejte spati, je ful dobro uspavalo. Če imate težave z nespečnostjo, je lahko ta knjiga zelo dobra rešitev, zelo dobro zdravilo za to. Tako da pač berte naslednji dan spet 10 minut, spet 10 minut, pa boste zmožni prebrati 15 minut, 15, 20, pol ure, dokler se pač ne počistijo ti nivoji nezavedanja, ker kadar v bistvu čistimo ful plasti pa prodiramo skozi to nezavedanje, je naše telo lahko velikrat ful utrujeno in takrat zehamo, smo kar zaspani in to v bistvu, to je vse ok. To je velikrat normalen proces branja te knjige, tako da takrat samo ustrajajte, nič ni narobe z vami, pač ustrajajte in berte po malih koščkih to knjigo, dokler ne boste zmožni v bistvu prebrati cele. A ne? Tako da ja, drugače pa to knjigo lahko zdaj naročite, zdaj mi dobimo novo zalogo, jutri bo pri nas, tako da jutri oziroma v soboto, ponedeljek jih začnemo odpošiljati. In jo lahko tudi, če naročite, Nuša vam je pripela tukaj v klepet link, drač pa na moji spletni strani imate, ali pa tudi, če si kar sami naročite, ne, na Amazonu, ali pa pogooglate, kje so še te knjige na voljo, žal jih ni v nobeni knjigarni še, da bi bomo probali jih zrihtati, da bodo na voljo tudi v DZS-ju, no, to mislim, da se že nekaj časa borimo, ampak ne vem, ne vejo, kam bi jo dal, ker je toliko preveč energijska knjiga, da jim ne paše v noben kontekst. Tako da, ker bodi ti spremeni svet, imate v DZS je založba Primos, vse to, tako da mogoče se mora zavedanje še malo dvignati na planetu po Sloveniji, da bojo pol tudi knjigarne hotle imeti to knjigo, da se bojo greble za njo, ampak ok, gledajte, imate jo na voljo, sami jo lahko naročite tudi prek Amazona, jaz vam jo ponujem na moji spletni strani, da vam olajšam, v bistvu, če je kdo ni tako veš tega spletnega nakupovanja ali pa iz tujine kaj naročati, reč pa tudi kakih drugi facilitatorjev zagotov imajo, tako da pač priskrbite si to knjigo, če jo še nimate, še spoh, če ste danes tukaj, pa če ste me do zdale poslušali, pa to pomeni, da imate vsaj malo interesa in jaz vam res ful priporočam, da začnete z branjem. Reč vas pa tudi vabim, da se pridružite meni na teh sredah. In kot sem rekla, da vam bom dala nek bonus, jaz sem se odločila, pa sem rekla, da sem že zaključila s temi bonusi, ampak sem rekla, da vsem, da vas malo spodbudim, pa nagradim, pa kaj tudi meni v bistvu to ful cool in se res veselim. Tako da, če se prijavite na teh 10 srečanj, ker dobite tudi posnetke, cena je za enkrat 207 evrov. Če se prijavite pa do sobote, do polnoči, se pravi 2 dni, pa danes imate čas, pa uporabite kodo Gary, GARY10, dobite 50 evrov popusta, tako da bo cena za vas 157 evrov za teh 10 srečanj. In to res, mislim, to ni nič za to, kar boste dobili,
ker to je v bistvu 10 ur, pa zihar bo še več, pa še kakšen dodaten zoom, pa se veste, kaj se ne morem biti tiho, pa traja v bistvu vsak moj zoom še malo dlje kot 1 uro. Pa pač tako, da jaz se res ful veselim, že danes bi kar začela, pa dejte se čim hitreje prijaviti, mislim, se nekaj že prijavam, ampak tako, da vas spodbudim, no in to je res en tako moje povabilo in darilo, no hkrati, da bomo skupaj še več prejeli in odkljeli, ker tudi vi v bistvu boste meni doprinos, ker vsak je doprinos svojo prisotnostjo, tudi vsi, ki ste danes tukaj, sem vam ful hvaležna, ker sem zato, ker me gledate oziroma pa ste prisotni na Zoomu, dovajate neko energijo oziroma svojo prisotnostjo, sokreirate to naše srečanje, ki je itak tudi energijsko, pa tudi to, kar jaz govorim, bi bilo drugače, če en od vas ne bi bil tukaj ali pa če bi bil še kdo dodaten tukaj, a ne, ker se v bistvu kreira ena taka energija, s katere jaz lahko bolj tudi pobiram in vidim, da ste nekateri kar navdušeni, zato sem tudi jaz še bolj navdušena in bolj tudi kar skačem. No. Ampak na teh srečanjih bomo pa mišli vse en pač po vrsti, bodo malo bolj strukturirana, vas bom vodila skozi cel proces in jaz si obetam, da pridemo pač v celoti skozi knjigo. Tako da to skoraj zagotovo lahko rečem, da bomo prišli, ne bom vam pa obljubila, da bomo pa prišli dvakrat skozi knjigo, to pa mislim, da ne bomo, oziroma sem kar prepričana, da ne bomo, zato ker bo tok teh dodatnih razlag, debat, čemu je tudi to namenjeno, ker vi knjigo teoretično lahko berete tudi sami doma, ne? In mi bomo knjigo prebrali enkrat v celoti in jo dopolnali z dodatnimi razlagami, z mojimi razlagami, z mojo facilitacijo, razumevanjem in tudi z vašimi, če boste želeli deliti, kar boste vi sami dojeli, oziroma kar bo totalno drugače od tega, kar bom jaz razložila, je to ful dobrodošlo in temu je tudi namenjeno to, da delamo to skupaj, da v bistvu kaj tudi vi veste o tej knjigi, pa mogoče si še niste priznali. Tudi to bo v bistvu namen tega raziskovanja. Hanuša vam je tukaj že napisala kodo, tukaj imate v bistvu že prijavo do delavnice, tako da pač, ja, imate še 2 dni časa, no, pa tudi tisti, ki so se prijavili na ta brezplačni Zoom, pa bodo gledali, pa gledate posnetek zdaj, tudi za vas tako, da velja, zato sem pustila 2 dni, ker mogoče komu še jutri ne bo uspeli pogledati, v soboto pa upam, da boste, oziroma, da ste pravočasno. V nedeljo, če se kdo prijavi in me bo vprašal, če tako, da še velja, ne velja več, pač neka pravila morajo biti in jaz se potem tudi striktno držim, tako da, a ne, sam to, da veste, pa če me mislite vprašati, pa gledate zdaj ta Zoom, žal ne, pač tako je, tako da je že tako prav in včasih pa tudi več, ko plačaš, več prejmeš, tako da mogoče pa tudi neš narobe, če plačaš več, 207 evrov, pa mogoče boste tudi več prejeli te delavnice. Ali se tako smo narejeni, da denar še zmer ful povezujemo s prejemanjem in se veste, podzavestno imate mogoče tudi to stališče vkomponirano, da dražji, ki je, boljše. A ne, in včasih greš pač, ne vem, kupiš neko dražjo stvar in avtomatsko, mislim, se velikrat je tako, zato ker je tudi energija, a ne, pa na neki znamki, na to znamko je sproj, mislim, blagovni znamki, ki je pač velja za nek standard ali kakorkoli, je v njej shranjena energija in je druga vibracija in ti res lahko več doprinese. Zaradi tega, ker vsi nate in bolj na to znamko projecirajo, a ne, ta pa ima neki ali pa tako in je dejansko vibracijo kupiš tudi zraven zapakirano, ne? In ni toliko slabo. Lahko vam je velikrat tudi doprinosa. Ne? Je pa tudi ena stvar, ne? Velikrat si ne dovoljte prejeti. Ne? Sem to videla pri terapijah, ki jih delam. Če pač jaz računam za 1-urno seanso v tujini 500 evrov, se bo ljudem spremenili življenje. Če računam 50 evrov ali pa 30 evrov, ali pa ne vem, ne bo nič kaj velikega učinka. A ne? Zaradi tega, ker je preprosto tako, a veste, ne moreš si ti dopustiti, se veste, če pač več plačaš, podzavestno, a ne, si energijo dal in v bistvu pričakuješ, da boš več prejel in večina sveta še zmer deluje tako, a ne, zato ker večina sveta deluje žal iz nezavedanja, mi to mogoče lahko zdaj že spreminjamo, ampak morate se tega zavedati, a ne, in zato je tudi fajn pač, kar sami delate ali pa tako, si kar postaviti ceno v skladu s tem, koliko vi želite, da v bistvu ljudje od vas sprejmejo. Ne, ker za 30 evrov se lahko na trepalnice postavite, pa naredite ne vem kakšno terapijo, ampak neka neozdravljiva bolezen ali karkoli, kar so oni definirali, ali neka travma težka, mislim, boste zelo manj učinkoviti, no, če ta človek pač še ni prešiv do tega sprejemanja. Ne. Tako da ja. In je denar pač tudi tako, je pač neko, mislim, ful, v bistvu ima enih, ful nas lahko ta, po v bistvu te debate in raziskovanje denarja kot takega naučijo in mi lahko ogromno teh stvari prenesemo
na svoje vsakdanje delovanje in razmišljanje in dojemanje. Ne? Ker ne smemo pozabiti, da smo kreativna bitja, denar je bil tudi izumljen v bistvu iz prostora kreativnosti, da bi mogoče omogočali menjavo dobrin, da bi bila bolj lahkotna. Denar je tudi izum ljudi, živali, narava, rastline nimajo opravka z denarjem. In je tako, no, pač fajn je, da se zavedamo njegovega bistva, da se ne pustimo v bistvu tej igri denarja, da nas manipulira, tudi da znamo iti onkraj in da si znamo, pač, da postanemo energijski kreatori denarja, ker pač res jaz si želim, da čim več ljudi spozna, da nihče ne rabi imeti finančnih težav ali pa problemov, da tudi tako, da se na nek način naučimo kreirati finančno svobodo. A ne, da vsak je lahko finančno svoboden. Tako da bomo tudi to nagovorili tekom te delavnice, ker če bi nas to učili v šolah, bi bila naša življenja mogoče fejst drugačna. No. Tako da to je to za danes. Vidim, da je ena ura že kar mimo. Ta knjiga je fascinantna, tudi kjerkoli bi jo odprla, bi vam lahko še kaj povedala, ampak dajmo to pustiti za te naše zume. Zdaj edino, če vas karkoli zanima, oziroma če je imel do kako vprašanje, tudi v povezavi s knjigo, to pa z veseljem nagovorim. Karkoli boste zdaj vprašali, tudi če bo kaj iz vsebine knjige ali karkoli, to pa z veseljem. Tako da mogoče vam dam zdaj priložnost, da vi poveste, kaj bi v bistvu še radi oziroma kaj vas zanima, po kaj ste prišli tudi na današnji zoom, pa če še nisem nagovorila, odgovorila z veseljem, čist karkoli vas zanima, lahko kar v klepet napišete ali pa se kar oglasite pa vprašate. To je to. Tako da, če je tukaj še karkoli. Ali pa če imate vi kako izkušnjo z branjem ali pa če bi radi kaj povedali ali pa podelili, lahko. Če ne, pa upam, da se vidimo prihodno sredo. Ja, ful dober. Super. Kako je tebi knjiga spremenila življenje? Aha, ja, v bistvu meni je knjiga spremenila življenje ful, a ne? Vse tako, kot sem že rekla, v začetki so bili taki, da sem sam energijsko čutila, da kar tako, ne vem, kar povečala se mi je z lahkotnost denarja ali pa kar več denarja je prihajalo v moje življenje, tudi če se ga nisem planirala, tako da v bistvu sem res tako ful, sem bila hvaležna in srečna takrat za to. Dejansko pa mi je pol to branje te knjige pomagal prepoznati sebe še bolj kot kreatorco vsega v svojem življenju in tudi dostopala sem, videla sem, kjera prepričanja imam jaz še vedno, pač v denarju in tudi potem na drugih področjih, ker sem si v bistvu ta vprašanja, se vam od te trike povedala, si lahko vi zastavite tudi za kjerokoli drugo področje, ne vem, lahko namest besede denar, ostavite besedo tudi seks ali pa karkoli in v bistvu naredite malo samo refleksije, zato ker dejansko, ker ti sploh, a ne, toliko smo nezavedni tudi v svojem sistemu razmišljanja ali pa v bistvu, vse veste, vaše življenje se prikazuje na podlagi tega, kar razmišljate. To, kar danes mislite, boste želi v bližnji prihodnosti in to, kar o tem, o čemer ste v preteklosti razmišljali, to je danes vaše življenje, a ne, in je tako ful bolj poštekaš te principe in se tako na nek način ne vem, naučila sem se s pomočjo te knjige ful bolj zavestno kreirati in ful imam več lahkotnosti pri vsem v svojem življenju in jaz sem ful navdušena na tem in res si želim, da bi to vsak imel. Tako da meni je ta knjiga, mislim, ta knjiga v povezavi z vso filozofijo Access Consciousness, s katero sem dnevno v stiku, jo živim, najbolj kar lahko se trudim, poslušam, ne vem, tudi učim delavnice, in se učim tudi od vas, udeležencev, pač to vse skupaj, ker jaz nisem zdaj samo te knjige delala, sem ji pa posvetila ogromno časa, 3 leta, tudi enkrat na teden 3 ure, kot sem vam že rekla, pa tudi skozi, jaz se skozi berem vsaki 14 dni ali pa tudi vsak teden jo malo preberem, je res tako, no, pač vpliva na vse, kar se mi dogaja in sem ful hvaležna in ne, sem ful zadovoljna s svojim življenjem in sem ful kako se reče, excited, navdušena na tem, kar še pride, kar bomo še ustvarjali, tako in imam ful več lahkotnosti, nime več strah, tako. Zvočni posnetek te knjige ne obstaja, žal, boste ga pa vi dobili, ker bomo mi pač na srečanjih prebrali to knjigo z razlago. Jaz sem, pa kar sem jaz naredila, a ne, sem tega žal ne morem zdaj deliti, jaz sem sama sebe posnela, ja, in sem v bistvu prebrala to knjigo na glas,
Zato, ker sem jo itak sem se hotla prisiliti, da jo berem, in mi je bilo pač ful, nekako sem že, ker je nisem razumela, sem jo še na glas brala, pa sem rekla, ok, da si bom jaz to posnela, da si lahko v avtu poslušam, pa bo audio knjiga, ne? Ampak je vse en čist druga izkušnja, ali vi poslušate audio knjigo, mislim, meni je bila, ali poslušam audio knjigo sebe, je kul, cool, je pa ful neka magična posebna izkušnja, ko jo dejansko bereš. Ne, tako da, lejte, posnamte se, tudi svoj glas, ker tudi do tega boste mogoče imeli sodbe, pa že tudi to vam lahko ogromno prešifta, tako da posnamte se, pa si naredite audio knjigo, ne. Tako da, ja, drugače pa, ja, original audio knjige pa še ni. Tako da, lahko sprašujete, kaj bi bilo potrebno. Lahko to knjigo bereš v skupini za samopomoč ali je zahtevan kakšen tečaj? Mislim, zdaj, če vi vodite to skupino, mislim, to knjigo načeloma lahko berete, predvsej tako, kot vsako knjigo. Zdaj, knjižnega kluba te knjige ali pa v bistvu seminarja pa pač ne morete voditi, če niste facilitator za to. Tako da, ja, drugač pa če, mislim, kar, drugač, ne vem, za, zdaj, za kak konkretne pomeče lahko to knjigo berete v skupini za samo pomoč, zdaj, če jo boste vi brali v deležencem, mislim, da s tem ni nobenih težav, po mojem so iste, lahko se pa pozanimam, no, tako da, ampak mislim, da to ne bi smel biti težava. Zdaj, če pa želite imeti delavnico od te knjigi ali pa to knjigo, morate biti pa pač facilitatori, da to lahko vodite, a ne tako kot jaz. Tako da ja, zdaj tako. Če moraš biti BF ali CF, neki vmes moraš biti. Moraš biti... ne vem, če je potrebno, da si bars facilitator, mislim pa, ja, mislim, da je iskreno ne vem. Iskreno ne vem, lahko se pa pozanimam. Vem pa, da mislim, da moraš imeti upravljen tudi seminar izbira možnosti, choice of possibilities, in po tem seminarju, se pravi, moraš imeti narejene barse, temelje, izbiro možnosti. Zdaj pa ne vem, ali moraš, mislim, da niti treba biti CF, certificiran facilitator, ti ni treba biti. Mislim pa, da moraš biti ja bars facilitator, pa izbiro možnosti moraš imeti narejeno. Potem pa mislim, da lahko učiš, če niso kaj spremenili, ker se vse v accessu konstantno spreminja, ker gremo v korak s zavedanjem, s časom, z ljudmi, tako da lahko to preverim, tako da če vas to koga od vas zanima, dejte to na mail, pa vam bom jaz to preverila, ker zdaj le iskreno. Nisem 100%, no, tako. Včasih je bilo tako. Barsi pa, bars facilitator pa izbira možnosti, to je to. Cool. Ok, hvala vam za lep večer, da vas ne zadržujem predolgo. Upam, da se vidimo v sredo. Lepo se imejte in berite knjigo. Ja. Hvala, Nuša, za support v klepetu. Poglejte klepet, če vam je kaj ušlo. Hvala. Adio.